Ob 100. obletnici koroškega plebiscita postaja kristalno jasno, da je skrajni čas, da Slovenija zavzame državotvorno držo in zaščiti slovensko manjšino na avstrijskem Koroškem. Zato bomo v Levici predlagali notifikacijo avstrijske državne pogodbe, ki v svojem 7. členu ščiti slovensko manjšino, kakor smo to storili pred 5 leti, pa ni bilo politične volje. Slovenci so v teh 100 letih doživljali genocid, etnična čiščenja, prepovedi uporabe slovenskega jezika, odstranjevanje dvojezičnih tabel, onemogočanje šolanja v slovenskem jeziku, uporabe slovenščine v pravnih postopkih in tako naprej. To je vse skupaj zelo daleč od konstruktivne manjšinske politike, zato tudi podpiramo demonstracije vseh 3 študentskih organizacij na avstrijskem Koroškem, ki zahtevajo, da Slovenija končno zaščiti svojo manjšino, ki je po 100 letih pristala na 20% prejšnjega prebivalstva.